Na internetu si lahko karkoli si zaželiš. Ampak je pa neverjetno, koliko ljudi si od tega izbere to, da bodo izpadli neumni, zlobni, razdraženi, jezni. Spomnim se ene prvih misli, ki je bila o internetu, in sicer se je glasila nekako tako: nikoli ne veš, kdo je na drugi strani, lahko je pes. In kako je danes? Tudi danes je lahko pes. S tem, da nikoli ne veš, ali je na WC-ju ali je na psihiatriji. Ker jaz si to pri svojem delu še posebej izkusim, ker pri svoji prodaji apartmajev prek interneta najmanj enkrat na teden se zgodi, da po 2 stavkih zanimanja za apartma dobim sliko organa. In kljub vsem možnostim, ki jih imaš, da ustvariš nekaj lepega, ogromno ljudi raje izbere strup. Ker danes sem zašla v eno skupino in sem samo malo pokukala in tam vidim komentarje. Komentarji, ki so polni jeze, strupa, agresije, ljudje, ki vpijejo v prazno, se derejo, kot da jih bo kdo tam slišal. In potem sem kliknila enega teh profilov in vidim žensko, ima 2 otroka. In sem se vprašala, kako bo ta ženska svojima 2 otrokoma pojasnila svoje obnašanje, ko bosta njena 2 otroka odrasla in bosta prebrala, kaj je pisala. Ker naj vas spomnim, vse, kar daš na internet, ne izgine. Nikoli. Vsak stavek, vsak komentar, vsaka fotka se nekje v tej mreži teh diskov, atomov ohrani za vedno. In tudi ta moj video se bo ohranil za vedno. Ostal bo. In ja, jaz bom s tem nekaj zaslužila, ker tega ne delam iz silne želje, ker imam nekaj za povedati in tudi vem, mi je jasno, da ni vedno vse ravno pametno. Ampak jaz saj ne širim sovraštva. Ker kar me res preseneča, je to, zakaj ljudje pišejo stvari, ki jih pa v živo nikoli ne bi rekli. Zakaj jim daje internet tako zelo velik pogum za strup. In tega ljudje ne počnejo iz tega, da bi imeli nekaj za povedati. Ampak iz neke čudne potrebe, ki je verjetno niti sami ne razumejo. In to je potreba po pozornosti, po potrditvi, po odzivu. Po tem, da te nekdo vidi. Pa četudi je to samo neki like. In tu se pa vklopi ta algoritem družbenih omrežij. Recimo Facebook ima svoj sistem. Bolj ko ti gledaš neke jezne, grozne objave, več takih ti bo kazal. Več negativnosti boš videl. In kmalu se tu znajdeš v svetu, ki te v bistvu ne razveseli, ampak te izčrpa. In zakaj ostaja? Ker ti daje občutek, da nisi sam. Ker je v bistvu telefon postal pobeg. Ko se slabo počutiš, ko si tesnoben, ne pokličeš več prijatelja, ne greš ven, ampak primeš telefon. In ja, če želimo v bistvu razumeti, kako internet vpliva na nas, moramo najprej razumeti sami sebe. Vse naše misli, vsi naši občutki, vsa naša dejanja se neprestano spreminjajo. V bistvu se oblikujemo, oblikujejo nas ljudje, oblikujejo nas odnosi, oblikuje nas okolje, v katerem smo. Nekaj so geni, ki jih dobimo od staršev, od tam naprej pa v bistvu vsak pogovor, vsak pogled, vsak zavrnjen klik nas gradi.
In danes nas najbolj oblikuje na žalost telefon in družbena omrežja, bolj kot karkoli drugega. Ker ti družbeni mediji nas učijo. Učijo nas, kaj je pomembno in kaj je lepo in kaj je vredno. Tudi če to sploh ni dobro za nas. In ker nas bombardirajo s temi sporočili, se v bistvu ne moremo več osredotočiti. In ker nehamo razmišljati, samo še scrollamo. Postajamo odvisni od vsebine, ki nam pa jemlje energijo. In najslabše pri tem je, da se začnemo primerjati neprestano z drugimi in postajamo zavistni, nas je sram, imamo tesnobo. In poleg tega se tu vključijo še pa tisti algoritmi, ki nam govorijo, kaj moramo misliti. In tako družba postaja vedno bolj razklana in polarizirana, ker ni več normalnega dialoga. To so samo še komentarji, izbruhi sami za sebe, negativnost. In ja, vsak se pač na internetu želi pokazati lepši, pametnejši, bolj samozavesten. In tudi, če nič ne pokažeš, te moram razočarati, vsak profil nekaj pokaže. Veliko več, kot si misliš. Recimo, kaj meni povejo neke slike. Recimo, če deliš svojo novo vezo, okej, dokler so to 2, 5, 10 fotk. Ampak 50. To pa ni več, da ti pokažeš srečo. To v bistvu pokaže, da se dokazuješ, da se verjetno dokazuješ svojemu bivšemu. Ali pa recimo, če imaš profilno sliko iz otroštva, to meni pove, da si utrujen od odraslega življenja, da imaš nostalgijo in da imaš preveč obveznosti. Da si želiš nazaj v otroštvo, v tisto, kar si nekoč bil. Ali pa recimo poln profil slik nekih živali z nekimi srčki kičastimi. To je sicer prikupno, ampak meni to pove, da si rahlo nezdrav in naiven. Ali pa objave recimo nekih luksuznih stvari, jahte, Rolexa. Ker s tem ti poveš, poglejte, uspel sem, ampak bolj verjetno to pove to, da sanjam, da bi uspel. Ali pa recimo 100 selfijev, vsak dan en selfie. To je lakota po odobravanju, to je neki način narcizma. Ali pa hrana, Jezus. Če slikaš sleherni espresso in vsak krof, ki si ga pojedel. Verjetno hočeš povedati, kako se imaš super. Ampak meni bolj izgleda, da hočeš druge prepričati o tem, kako se imaš super. In ja, da ne bom samo negativna, recimo všeč so mi slike narave, ker to mi pa recimo pove, da je človek srečen, da je zadovoljen, a pa hkrati rabi svoj mir za razmislek, za stik sam s sabo. Ali pa recimo slike potovanj so mi tudi čudovite, ker poveš nekaj o sebi in razširiš moj pogled in mi daješ recimo idejo za neko potovanje. In ja, da gremo nazaj na všečke, na komentarje, na algoritme. Vsi ti te potem začnejo učiti, kaj naj bi ti bil. In potem se naenkrat zbudiš in to nisi več ti. Ti si postal internetna verzija samega sebe, ki je izčrpana, ki je utrujena, ki jezno scrolla in je brez fokusa. Ker recimo politične stranke to zelo dobro izkoriščajo in tudi oglaševalci to zelo dobro izkoriščajo. Ampak tvoji možgani to plačajo. Ker voditelji se ne izbirajo na internetu, na Facebooku, izbirajo se na volitvah. Na internetu, na Facebooku pa mi izbiramo, kak bo naš dan, kaj bo oblikovalo naše misli. In na nas je, ali dovolimo ali pa ne, da nas to oblikuje.
Ali bomo dovolili, da nas bo to oblikovalo v nekaj lepega, pozitivnega, novega, kar nam bo dalo novo energijo in nam polepšalo dan, ne pa da nam ga uniči.